Sem Nikolčič Terezija, z Vrhnike sem prva uradna zeliščarca. Ukvarjam se z zelišči že več kot 40 let. Sem imela tri razstave o zdravilnih rastlinah na Vrhniki. Tukaj pa vam predstavim lovor, potem je tukaj glog, ruj, zajčja deteljica. Pa črna detelja, to bo vam danes predstavila. Pa tele moje studenčni jetičnik. Tukaj imam v rokah lovor. Tukaj vidite jagode. Te jagode so strupene. Listi so pozdravilni. Ampak vse v normalnih količinah. Pa tudi te liste. Jaz dam skoraj vsako hrano lovorjeve liste. Ker so tudi lovorjeve listi rahlje strupjeni in jaz te ne kuham čaja iz teh listov. Potem imam tukaj ruj. Ta ruj raste na Primorskem, na kamnitih tleh. Dele v jesen postane rahlo pisane listi, rdeče rumeni, zeleno rumeni, rjavo rdečkasti. Skratka, ta ruj zelo lepo raste tam na Primorskem. Vsebuje pa smolo. Ta smola se pa uporablja lahko za revma, za sklepe pa tako naprej. No, to je pa moja druga knjiga. Odprla sem lih na ašvagandi, bom potem malo več povedala o ašvagandi. Ta je zelo zdravilna rastlina, je adaptogena, to se pravi, da se prilagaja. Ona se prilagaja rastišču, okolju, vročinu, mrazu in vsem tem zadevam. Ampak pri nas zaenkrat še ne prezimi, saj pri meni še ni prezimla. Drugače je pa tole odlično za vse živce, za pomiritev. Uravnava pritisk, če je previsok, če je prenizk, zniža. Skratka, za vse te zadeve je tale ašvaganda. Ne imenuje je zastoj, da je adaptogena rastlina. No, v tej knjigi boste najdli 60 vrst zdravilnih rastlin, ki jo opisuje, napisano je tako, da je za majhne otroke oziroma za šolo obvezne otroke, pa kje do 100 let, dokler človek vidi, lahko to knjigo čita, prebira. Vsaka rastlina ima svojo zgodbico. Tako ima tudi ašvaganda ima svojo zgodbico, tako ima tudi marjetka svojo zgodbico. In vse rastline, kako bi rekla, so pisane na ta način. No, naj vam predstavim še, na primer, glog. Spomlad glog začnemo nabirati kje 1. maja, odvisno od rastišča, kje raste, a je več v senci in na soncu. Nabiramo pa cvetne vršičke. Zdaj v septembru nabiramo pa te lepe rdeče jagode, so pa dobra tudi za v mešancah za čaje, če ima nekdo visoko temperaturo, da se da med druge čaje te jagode in se pije te čaje pri vročinskih stanjih. Če ima človek bolan, da ima visoko vročino. Drugač se iz teh hruškic dela tudi marmelada, džeme ali pa vmeša med drugo sadje, tudi sokove se dela. V preteklosti nazaj so kuhali celo tiste alkohol iz teh jagod, ne? Ampak tu so namakali tako kot jabolka. Tole. No, to je pa črna detelja. Trifolije pratense se imenuje botanično ime. Ima pa lep na konc cvetnega stebla, nosi cvetek v obliki
kroha je, je rahlo dlaka, ščetinasto je. In ta se uporablja predvsem za prehlade, za želodec, za ginekološke težave se tudi tele, ta črna detelja uporablja. Skratka, lahko se pripravlja kmečke čaje in se da notri, naprimer, šentjanževka, trpotec. Pa imate krasen čaj za, za ledvice oziroma za prehlade, ne? Ker trpotec, ta oski trpotec, ne? Je krasen čaj potem za, za te prehlade. No, to je pa zajčja deteljca. To ima pa dost oksilatov vseb. To pa se ne sme preveč uživati. Ima pa dost vitaminov. Uživati se pa ne sme zato preveč, ker ima oksilate, se nabira, potem če se preveč to pije, se nabira v sklepih kristalčke. In kristalčki, pa se veste, kaj se to pomeni. Drugače pa odlično. Ima dosti vitaminov. Vitamina C ima, razne, razne vitamine ima. Potem imam tukaj brajdo. To je brajda, da veselje, da žalost. Mrsker je že zaradi tega umrl, zaradi brajde. Ampak ne zaradi same brajde, ampak pa zaradi tiza, ki je živel preveč tega alkohola od brajde, ne? Za brajdo, spomladi, če na nekateri prezgodi režejo to brajdo, ne, kaj je cepijo, teče mleček, to je en tak mleček, na tekočina je v tej brajdi in ta tekočina je najboljše, da se nastavi, naveže gor in eno steklenico in v to steklenico se nabere v kratkem času kar dovolj solz. In te solze so za oči. Za boljši vid. Drugače iz brajde se lahko delajo. Sokovi, marmelade, džemi. Skratka, ni da ni, da se lahko to dela. In moram pa povedati recept, od, kako se dela krepčilno, krepčilna marmelada za, za prebolevnike. Je pa, gre tako, liter terana, kilo sladkorja, četrt kile fih, četrt kile suhih fih, četrt kile rozin, četrt kile brusence, pa lahko gre se tudi v orehe. In se to skuha na vinu, kaj je to kuhano, se pa zmiksa, in se da notri kila medu. In to se fajn premeša in se pusti en 2-3 dni, da se to uleži in to se potem namaže na kruh. To je za prebolevnike, to je enkratna zadeva. No, to je pa studenčni jetičnik. No, to jetičnik, pa že samo ime povede za prehlade, za, za, za tuberkulozo pa tako naprej. Drugače pa najdete vse te zelišče v moji knjigi in še veliko več. Tako da se vam splača knjigo kupiti. Je pa tudi lepo darilo, ker je trdo vezano platnico, ima 220 strani. Skratka, knjiga je vredna ogleda in tudi denar je vredna.